Franz Pogovič, from EPP Group, please. Hvala za besedo. Zelo podpiram udeležbo zaposlenih v lastniški strukturi. Sam imam izkušnje kot lastnik podjetja, tudi kot župan, ki je v komunalnem podjetju, ki je bilo delniško družbo, uvedel lastništvo zaposlenih v tem podjetju. S tem lastništvom spodbudimo ključne potrebe današnjega časa, se pravi zaupanje v podjetje. Zaupanje v podjetje in dolgoročno razmišljanje tako zaposlenih, kakor tudi vodstva. V naši družbi je vse preveč navideznega konflikta med lastniki kapitala in zaposleni. Eni in drugi si želijo odgovornega ravnanja, dolgoročne usmerjenosti in ta participacija zaposlenih omogoča ravno to. Zelo pomembno je tudi to, da države uvedejo primerne davčne olajšave, ki bodo podpirale to participacijo in odgovarjali na probleme današnjega časa. Zelo pomembno je tudi to, da so to pravi odgovori predvsem za srednja in mala podjetja, ki bodo gonila razvoja v Evropi. Thank you. Deputy Nina Gill, Socialist Group, please. Thank you, President. I support and agree that the employee financial participation schemes have the potential to benefit both companies and their employees, not only by offering direct financial benefits